Najbolj odmevna zgodba dneva je policijska racija kompleksa zloglasnega verskega voditelja ene od poligamističnih mormonskih sekt. Na televiziji znova in znova prikazuje zamegljene obraze najstnic. Nekatere od njih so bile po nekaterih poročilih stare komaj 13 let, ko so se morale poročiti. V cerkvi te sekte so našli posteljo, za katero domnevajo je bila uporabljena za takojšnjo zapečatenje zakona katerega od poligamističnih moških za novo ženo. Ali so bili svatovski gosti povabljeni, da to zaužitje nove zveze opazujejo, ni še čisto jasno. Olimpijski ogenj je, kakor prej v Evropi, tudi v Ameriki izval proteste proti Kitajski in njenemu ravnanju s Tibetom. Pot tekačev po San Francisco je bila večkrat spremenjena in protestniki so bolj ali manj iskali, kje ta palica z ognjem je. Iz Bele hiše ob tem prišlo neuradno sporočilo, da tudi predsednik Bush razmišlja, da se ne bi udeležil pekinške otvoritvene ceremonije. Včeraj je potekal že drugi dan kongresnega zaslišanja najvišjega ameriškega generala odgovornega za Irak o tem, kaj se tam dogaja. Predčerajšnjim je general Petraeus praktično prepričal predsedniške kandidate, da se Američani od tam ne smejo umakniti, dokler ne počistijo dreka, ki so ga namešali. Medtem ko je v sredo razglasil, da je edini zmagovalec te vojne Iran, ki v Irak pošilja orožje in strenirane teroriste. Teheran je že odgovoril, da je to ameriška laž. V tem primeru gre verjeti Američanom, ker če se gre ta vele sila vojne igrice, zakaj se ne bi pridružil še Iran, ki trdi, da so tudi svetovna vele sila. Predsednik Bush bo imel danes govor, v katerem bo najavil, da bodo od 1. avgusta naprej ameriški vojaki v Iraku služili le 12 mesecev namesto sedanjih 15, ter da bodo do konca julija res zmanjšali število enot v Iraku, kot so obljubili, iz 18 na 15 brigad. Vendar da bodo z julijem tudi za nedoločen čas ustavili zmanjševanje števila ameriških čet v Iraku, dokler se ne odločijo, kako bodo nadaljevali s celotno vojno. V zvezni državi Michigan se enemu od študentov na lokalnem koledžu ne bo nikoli treba kregati za parkirno mesto. Zgradil je namreč popolnoma delujočo kopijo nemškega Panzer tanka iz druge svetovne vojne. Pravi, da ga najbolj zabavajo otroci, ki teče za njegovim tankom, kot da bi prodajal sladoled. Parkira ga pred hišo svoje študentske bratovščine, kjer je njegov prostor označen s tablico, rezervirano za tank, vse ostale bo odpeljal pajek. Za Radio Študent iz Amerike komentira Lidija Poljak.